Ne, zdaj, če rečem celjski primer v Sloveniji. Ne, a ne, takoj se je plas nekih komentarjev, ne, ki so med drugim še bolj nasilni, kaj pa tisto, ne, tako da se sprašuješ. To v bistvu samo nadaljuje z neko vznemirjenostjo, ki pač je občutenje okoli tega. A ne. Mene veliko bolj zanima, a ne, razumeti logiko tega, teh vedenj.